srce odpri in se nasmej, povabi jo čez prag naprej. Mar spominjaš se tiste pomladi, ko si oče naš hodil v vas in oženil najlepše deklesi, srečen bil je vesel tvoj obraz. Kljub starosti sta polna življenja, srečno vajino je še srci, saj drug drugemu sta obljubila, si zvestobo do zadnjega dni. Za se nas vidno sta žrtvovala in razdajala svoje roki. Pa če tudi smo skromno gorasli, srečno naše bilo je srci. Se življenje sta nam le dajala, danes čas je, da vsi povemo. Oče, mati, za vse srčna hvala, naj bo pesem zahvala za to. Zapuščali dom smo, je jokalo srci. Tu je cena življenja, vsak od nas to dobro ve. Vendar k vama se vidno, vračamo spet nazaj. V kraljestvo mladosti, kjer užili smo raj. Cena življenja, vsak od nas to dobro ve. Vendar k vama se vidno, vračamo spet nazaj. V kraljestvo mladosti, kjer užili smo raj. Dobro večer, dobrodošli, dragi prijatelji, v naši veseli družbi. Nežno smo danes začeli, jaz verjamem, da bomo vse skozi stopnjevali vzdušje in pa seveda tudi ritem tukaj v naši četrtkovi podoknici. Se že zelo veselim pogovora z mojim nocojšnjim glasbenim gostom, gostom, ki je že v svoji rani mladosti srce in dušo zapisal glasbi. Veliko tega je postoril, daleč je pa od tega, da bo rekel zadnjo besedo oziroma odigral zadnjo noto. Veliko načrto ima pred sabo, ampak da ne bom sam povedal vsega na samem začetku, je prav, da mu voščim lep dober večer. Ivan Medved, zdravo, živeli. Ja, krasno. Se te kar mečkano lastimo, ne? Ko rečemo, ne, to je pa naše gore list, iz naših koncev prihaja, čeprav si ti doma, ki je točno? Jaz sem doma iz Male Vesice Tevče pri Laškem. Tam sem si zdaj tudi v Voleščah ustalil. Naredili smo si malo hiško. Drugač pa, bom rekel, pot me je peljala malo do Godbe v Laško, potem malo do Ljubljane, pa nazaj v Laško, tako da sem malo lutil. Ampak to dejstvo, oziroma ta trditev moja, ki sem jo povedal na začetku, drži. Ti si že, mislim da s 13 leti, ne, se nekako zapisal v glasbi.
rekel, to je to, kar bi rad počel v življenju. Čeprav si mimo grede povedano, imel seveda tudi druge cilje in druge želje. Ampak glasba je bila tista, ki je takrat nekako odprla vrata na stržaj in te je vzela za svojega. Ne? Ne vem, kak je to vse skupaj bilo napalano, ampak življenje me je pripeljalo do Laške godbe, čisto na ključju, ker moj ate je bil zaposlen najprej v rudniku. Najprej si tam igral, ne? Ja, v rudniku ja. In potem sem imel knapi vsak ta drugi julij dan borca, četrti pa dan rudarjev. Ne? In sem imel na Šmohorju to in fešto in tam je prišla tudi Laška godba, ki je takrat bila tudi še rudniška godba in tam s njej so obstal. Dobro, ampak nekdo ja. Je mogel biti če ja. Narekovajih rečem boter, da si prijel najprej v roke klarinet, ne? Ja, to pa tako. Ne? Pa je rekel, lej, ja. To je pa inštrument, ne, ki pač... Ja, zgodovina, bom rekel, je naša glasbena družina tudi že odpre. Dedek mm-hmm. moj je bil muzikant, mama je igrala harmonko in potem sem še jaz pristal na klarinetu. Da sem pristal na klarinetu je pa to, ker je pač kapelnik presodil, da sem že dost velik in pa da že imam vse zobe, da že lahko igram klarinet. Zato ja. Sem igral klarinet, drugač bi pa dobro, igral okay, kaj drugo. Zdaj nisem, bi rekel, glasbeno, strokovno podkovan. Zdaj ne vem, če so zobi potrebni za igranje. So, ne? Zobni lok. Da. Zobni lok je pomemben pri trobilcih in pihavcih uh-huh. in da otroci, ki nimajo izdelanega zobnega loka, to se pravi, da mu se to ne doraste tako, kot je potrebno, uh-huh. tok časa treba počakati. Se pravi, da zdaj, če bi se nekdo v zrelih letih začel učiti saksofona, klarineta, pa ja. Recimo nima zob, mora najprej se da delati protezo. Obvezno. To je predpogoj. To je predpogoj. Pa dobro lepilo mora imeti. Damo ne skače. Ja. Ko sem rekel, da si imel tudi druge cilje, druge želje v življenju, ne? Sej ja. Veš, mladost je tista, niso stvari še dorečene, nekje tavamo, si želimo ene in druge stvari, potem življenje prinese svoje, se zadeve skristalizirajo. Ne? Ti si se podal čisto v eno drugo stvar. Mm-hmm. In si šel za policista, ne? Tako je. Pristal sem v Tacnu, mm-hmm. v policijski šoli. To dokončal? Jo. Dokončal. Torej, si po izobrazbi, kaj policist. Zdaj? Policist. Ja, jaz sem potem tudi bil v Celju dvakrat na praksi kot policist mm-hmm. in v tej naši kadetski šoli smo imeli pa pevski zbor. Aha. In ta pevski zbor je vodil kapelnik ali dirigent iz policijskega orkestra. Uh-huh. In tam nas je vse te mlade, ki smo kazali neke glasbeno znanje, začel novačiti, da bi popolnil vrste policijskega orkestra. Pogoj pa seveda, da po zaključku srednje policijske šole nadaljujemo izobraževanje na glasbeni, srednji glasbeni šoli. In ta je bila ta pot. Iz policijske šole po tistem upravljenem pripravniškem stažu in po tistih formalnostih sem pristal potem seveda v policijskem orkestru uh-huh. in vpisan seveda že naprej na srednjo glasbeno šolo, ampak ker so tam vpisali seveda redno pot klarnetiste, ki so z malih nog dokončali nižjo stopno, uh-huh. je profesor rekel, ja, mi bi pa raj imeli kakega druga, dej, vzam kak drug inštrument, ko ni zele, pa bi ti bi mogoče dober, pa sem začel obo. Uh-huh. Končal obo na srednji glasbeni in naredil sprejemnega na akademiji in naredil prvo stopno, ker je bil pa spet prestopni izpit iz višje na visoko včasih, to je bilo uh-huh. tako, seveda nisem naredil, ker lih tisto leto je bilo 4 ali 5 oboistov in sem se vrnil na srednjo glasbeno, kjer sem končal še saksofon. Danes si priznan glasbeni mentor, vzgojitelj, glasbeni, ki poučuje mlade, ki vodi različne skupine, med drugim Vaško godbo, Vrh nad Laškim. Ti kdaj te, bom zdaj rekel takole, policijske izkušnje pridejo prav, ne? Kaj se veš, ne? Kapelmajster, ne? Mora imeti tudi ta pravo komando, ne? Ta komanda me je že verjetno krkej kuštala, tako da se strinjam in bom rekel, red mora biti pri taki skupini, kot je
ali je to pevski zbor, ali je to godba, kakorkoli. S tem, da jaz mogoče pa res časih bil malo preoštar, ampak na podlagi tega, kar smo pa potem z temi godbami, ki sem jih vodil, pa dosegli, je pa to pokazatelj, to, kaj si prej rekel, da red in disciplina je predpogoj za dobro, ali pa bom rekel, pogoj za uspehe, ki jih taka skupina potem doseže. Seveda pa moraš počas že potem, ko to začutiš, psihološko presoditi, koliko daleč lahko nekaj zahtevaš, koliko so materialni ti pogoji. Ne, no moš od njega zahteva, da si bo kupil nove šuhe, če veš, da jih ne more, ampak lahko se jih pa ščisti. To je pa razlika. Ja. Glasba je resna stvar, ne? Resna stvar v tem smislu, da nič ni dobro, če je narejeno na pol. Nič se ne da zblefirati pri glasbi, vse se sliši. Ja, tudi pri drugih stvarih verjetno, ampak mogoče imajo druge stvari kakšno tako, bi rekel, pomanjkljivost, da se da kaj prišmuglat, ne, pri petrigat, po domače povedano, ne? Pri glasbi se pa hitro čuje, da to ni to, ne? Ja, predvsem pa zasedbe, v katerih sem jaz deloval, še tako rekel, mi smo začeli na vasi z animalnim ansamblom, Sopota, tu v Dolini. Potem, zdaj sem igral tudi v kvintonu, Oberkrajn, klarinet. Ampak mala skupina je mala skupina, ne? In ogromno imamo pripomočkov od tehnike, ki ti omogoča ozvočenje, ne vem kaj. Pri zasedbah, ki pa jih se hvalim z njimi, ali kako bi rekel, ki sem jih dal skozi, tukaj je pa potrebno združiti, bom rekel, inštrumente, vse zvrsti. Ne? Imamo, ne vem, 5 trobentarskih glasov, imamo 3 klarinetske glasove, imamo prvo, drugo flauto, pikolo, imamo potem tenorje, baritone, pozavne, horne in na konc basa in tolkala. In bom rekel, neki je vodilni glas, to se pravi, ponovat se to prva, druga krilovka, potem je kontrapunkt, ki igraje tenori in seveda odzad mora biti urnk ritm sekcija, srce, muzike, pa boben. In to so zakonitosti, ki jih mora tist, ki se v te zadeve spušča, nekje vsaj malo poznatno. Tako. Ja, super je bilo tole in še bolj super bo kasneje, ko se nam bo pridružila godba, s katero zdaj zelo aktivno sodeluješ in katero si nekako soustanovitelj te godbe, lahko rečeva, ne, na nek način. Skratka, tisti, ki drži to druščino ljubiteljev to vrstne glasbe skupaj in zdaj le sledi nagradno vprašanje, ki je vezano na glasbene goste, ki se nam bodo pridružili malo kasneje, to je vaška godba, Vrh nad Laškim. Ivan je seveda tam glavni, se reče kapelmajster. Ja, men to zelo prija, če mi ki reče, da sem kapelnik. Ja. Ker kapelnik je, ne, po avstrijsko je to kapele, ne, to je nek kor, nek zbor in jaz nisem dirigent. Jaz nisem šolan dirigent in jaz sem kapelnik. Kapelnik lahko vodi godbo kjerkoli, je lahko tudi predvodnik, je lahko dirigent, karkoli. Vse, kar v tistim trenutku paša in mi je to naziv zelo všeč, kapelnik. Avstrijci si dajo še malo zraven, to je kapelmajster. Ne? Ja. To, da je še malo bolj fajn zgleda. Ja. Ampak tako je, kot si na začetku rekel, ena skupina entuzijastov se je zbrala in smo postavili neko vaško godbo izključno z namenom za bogatitev kulturnega utripa na vasi. Ampak to je v enem letu vse prerastlo. Vse smo šli ste preko tistih začrtanih meja. Tako, ja. O tem bova seveda kasneje rekla še kaj več. Zdaj le sledi nagradno vprašanje. Godba, o kateri govoriva, zdaj v tem času, pravzaprav v nedeljo, ja, praznuje eno okroglo obletnico. Jaz postavljam tako kot vsak četrtek 2 trditvi ali pa možnosti. Praznujejo obletnico. Sprašujem vas zdaj, ali je to 5. obletnica ali mogoče že 10. obletnica. Če mislite, da je pravilni odgovor poda, potem nič 90, 936, 125, po pisku pritisnete 4, za odgovor B pa po pisku pritisnete 5. Izmed vseh pravilnih odgovorov naš računalnik ob koncu daje žreba nekoga, ki dobi lepo nagrado, to je tale DVD, ne?
Ja, to bi bila poslastica za nekoga, ki se ukvarja z godbeništvom. To smo poskusili v Laškem izpeljati edinstveno parado godb v Sloveniji. Mm-hmm. Jaz sem se svojo godbo veliko odeleževal tako s policijskim orkestrom, kot s to godbo teh raznih muzik parad po Evropi. In to je preprosto povedano godba v gibanju, ker je v svojim mm-hmm. gibanjem dela koreografije in predvsem zabava ljudi. In v Laškem smo imeli prvo tako parado in smo mogli ponatisniti zaradi velikega zanimanja za tale DVD, smo tole ponovili, imeli smo vrhunske orkestre. Celo iz Slovenije, Avstrije, Italije, ja. Češke. Češki gardski orkester. Mednarodna udeležba. Ja. Ivan, se takoj vrnem, letim samo do naših glasbenih, glasbenih gostov. Dobar večer, fantje, vsem skupaj želim. Zoran Poljanšek. Ne? Zdaj, tale priimek ne, že nekako nakazuje, kam vas naj damo. Ne? Poljanški so pravzaprav staroste slovenske narodno-zabavne glasbe, ne? Ti pa ja, si eden... Od sinov, ki tako, vozim tako. Tradicijo naprej. No, ne povem seveda, da moj oče je član še vedno delujočega ansambla Brato Poljanšek, mm-hmm. to je tisti bolj močen z brado, mm-hmm. Danilo Poljanšek, basist, jaz sem pa njegov sin in peljemo to zvrst glasbe. Špica, naprej. Špica zato, ker ste špica, ne? Ja, ne vem, to je zgodba izpred 12 let nazaj in nekako takrat, ko smo izbirali ime, je pač prišla mogoče ideja, pa bodimo špica, s tem, da smo se zavedali, da je ta beseda zadosti močna in moramo to vedno ja. Na naših špilih upravičevati. 12 let je že eno tako obdobje, da ste marsikaj postorili, ne? Ja. Se je pa tudi v samem ansamblu oziroma same zasedbi zgodilo marsikaj, ne? Mečkano ste imeli neke zamenjave, ne? Že kar se ja, mi zdi, da je ena taka, mogoče ne zamenjava takrat, ampak dva, leta 2005 se mi zdi, da je bil tako, en tak preskok je vašega. Je bila prilomica, no, naj povem, ja. Da začeli smo kot trio, se pravi trio špica, harmonikaš, jaz pa Miran sva še vedno ista člana v ansamblu. Potem leta 2005 sta se je pridružil še četrti član, to je bil Primož Urbanec in pa še takrat Miha Močnik na harmoniki. Potem smo pa delovali nekje do leta 2007, je bilo zopet prelomno leto, sta sporazumna fanta zapustila ansambl in se je pridružil harmonikaš Ciril in smo delovali do letošnjega leta kot trio zasedba, se pravi nadaljnjih 5 let kot trio zasedba, 6 let sedaj pa... Pa nekaj manjkalo, ne? Ja, vedno smo pogrešali globino, bas, to je manjkalo in potem smo Gašperja pobili v naš ansambl in sedaj kot pridni ste tudi, kar se tiče ustvarjanja, snemanja. Danes bomo predstavili oziroma boste predstavili dve sveži skladbici. Tako, prva je že bila, ta prva skladba je bila za naše starše. Hvala vama, predraga starša, napisana. Avtor melodije sem jaz, gospod Bernard Miklavc je pa prispeval besedilo, tako da je pa ena taka iskrena pesem, jaz sem tudi malo osebno, čustveno iz mojega tašča in taste to nekako idejo dal za besedilo in melodijo prispeval, tako da odlična skladba, pravi, ravno zdaj pravi, za materinsko. Imaš rad svojo taščo, ne? Zelo. Ja, ok. Dobre klobase. In zadnja je tudi ena nova, ne? Ja, zadnja smo pa, v bistvu je pa priredba ene zelo, zelo stare Slakove skladbe, namreč tukaj smo pa že našega Gašperja izpostavili na basu, tako da malo te nižje tone odpoje, tako da smo malo... Samo to te zdaj še prašam na začetku, glede na to, da prihajaš iz družine Poljanšek, a vam je to kaj pomagalo na vaši glasbeni poti, je bilo kaj lažje priti na glasbeno sceno, vas mogoče zaradi tega tudi mečkano drugače gledajo, vas bolje cenijo? Ma, kaj pa vem, no, načeloma pri ljudeh se je vedno spraševala, ti si pa tisti Poljanško, od katerega Poljanška pa si, to se je vedno, ampak na sami glasbeni poti pa mislim, da smo kar sami ustvarili to ime in da smo kar sami delamo, da smo kar pridni in tukaj ne iščemo zaledja.
V nadaljevanju bova še nekaj rekla v vezi sodelovanja z drugimi skupinami ne, in še kakšno zadevo. Zdaj je na vrsti vaša ena krasna skladbica. Ja, tukaj gre pa zopet, namreč mi smo, mislim, da edini ansambel v Sloveniji, ki imamo Avsenikovo priredbo in Slakovo priredbo. In sedaj le bojo vaši gledalci slišali eno staro Avsenikovo priredbo. Se že veselimo, izvolite. Na meni ni planili. Deklita, gremo na menino, vrižemo jo kar čez Tkinsko dolino. Tam pod Kozjakom mingoli cvitimo, veselimo živ snidenja na vrhu se. Štajerci, kranci, siroki podamo, saj sosedje smo, se dobro poznamo. Gor na menini, kjer se žvinca pase, se ljubi zažge Frančeka Micike. Hola djedija je menina ta, hola djedija parček zbližala, hola djedina zdaj še pridemo, na menini res je prelepo. Čeka prinese, micika pa že spraži je trca zose. Hola djedija je menina ta, hola djedija pa če zbližala, hola djedina zdaj še pridemo, na menini res je prelepo. Lep razgled je za mnoge, spodaj v kortah na studenček vabi, oj menina ti, res za me najlepša si. Hola djedija je menina ta, hola djedija pa če zbližala, hola djedina zdaj še pridemo, na menini res je prelepo. Ja, smo že nazaj in morava z Ivanom kar pohiteti. Ogromno fotografije, zelo zanimivih, moram povedati, je Ivan danes prinesel sabo. Ivan, lej, vseh teh letih se je nabralo seveda najprej veliko pohval, priznan in to je nekako spodbuda tudi za naprej, ne, če dobiš neko priznanje za minulo delo in da te potrdijo, da dobro delaš, da je to tisto, kar si želiš postoriti. In jaz bom sproti, ko boš odgovarjal, seveda pokazal tukaj na našo kamero nekaj fotografij, na katerih se seveda vidi, ja, da si prejel lepa, lepa priznanja. Ne? Ja. Za vsako se neka stvar zaključi, se odpira verjetno ena nova pot, kjer lahko na novo začneš. In ne vem, ko sem zaključil, ko sem še deloval v Laškem, sem dobitnik Aškečevega priznanja, to se podeljuje kulturnikom, mm-hmm, ki postijo svoj pečat. Ko sem zaključil z Laško pihalno godbo... Kaj je to, srebrni grb? Srebrni grb občine Laško. Evo ga. Mi ga je dal gospod župan. Mm-hmm.
To se pravi, še pred kratkim sem pa že zaposlen na javnem skladu, dobil tudi Zlatega možnarja, kar je še eno posebno priznanje za, bom rekel, podporo ljubiteljski kulturi in pa obujanju starih šejk običajev in podobno. No? Še malo zgodovine, ena fotografija, ki dokazuje, da ste nekako bili veliki glasbeni prijatelji, tudi takrat v policijskem orkestru, ne? Ja, policijski orkester je bil moj dom 20 let, seveda. Tule je cela sekcija saksofonov, kjer smo igrali na raznih koncertih, protokolih. To imam nekje še eno take zanimive fotografije. Zdaj, če bojo tote fotografije, jaz mislim, da bomo uspeli videle zdaj pokazati. Ja. Tale je žena. To je, ja, to je ena sekcija saksofonov, sveti, ja. Kjer smo igrali v Cankarjevem domu. Potem se bomo dotaknali dveh protokolov. Seveda, sprejem papeža Janeza v Sloveniji, ko je prvič obiskal Slovenijo in s policijskim orkestrom seveda smo naredili ta sprejem. Sprejem Clintona, seveda, jaz sem bil v policijskem orkestru. To so eni posebni dogodki, ne? Teh pa ne moš pozabiti. Če si zelo blizu. To ne moš na tak način. Pri tem, moram, zdaj se tam ne bo dobro videla, ampak tole te pa lahko povem, ja, razložim. Ja. Lej, ko je Clinton stopil iz aviona, ja, smo mu tlele v celo sekcijo po vrsti naštimali saksofoniste, ker on je saksofonist. Ja. In on je takoj to opazil, ne? Ja, da smo mu namestili saksofone in se je prav fajn nasmejal, pa seveda vsakmu posebej pokimal. In pokino, se mu je verjetno dobro zdelal. Verjetno dobro zdelal, ja. Tak dogodek. Zdaj predno jaz nadaljujem z našimi naslednjimi glasbenimi gosti, ki jih je kar lepo število v našem studiu. Še en kratek skok v zgodovino. Oh. Tole fotografijo sem prihranil za nakonec tele runde pogovora. To je ena fotografija, jaz upam, da se bo kolikor toliko videlo, ja, ne? Tukaj je tradicija godbeništva v našem koncu. Kdo je tukaj le na tvoji? Moj dedek. Tvoj dedek? Moj dedek, Sajtl, ki je igral v Laški godbi. Moj dedek je bil poseben muzikant vaški, pa še v obdobje, ko je svetnjski Anzek začel. In eno anekdoto samo povem, ja, no? Je žihar se pripravljalo na dež, na karkoli in je lahko imel suho krmo, on je vse skupaj pustil, pa šel na vajo ali pa na pogreb, če je bila godba za igrat. Se pravi, glasba je bila prva. Na prve mesto, tako vse je ostalo bo že počakalo. Tako ne? Je, to je, ja, ta tradicija. Mi ne bomo čakali zdaj na glasbo, jaz ti bom vzel tale mikrofonček, kaj ti zdaj te čaka druga naloga, ja, da boš bolj aktiven, kar se samega igranja tiče, ti se kar lepo počasi uštimaj, jaz pa hitim tukaj le do Stane. Tak je Stane, tam zadaj se mi skriva, ne? Stane, dober večer tebi, dobre, in pa seveda vsem godbenikom vaške godbe Vrh nad Laškim, ja, ne? Stane, ti si predsednik te godbe. Ne, jaz sem predsednik krajevne skupnosti. Predsednik krajevne skupnosti, ja, ne? Gre za to, da smo pred 5 leti imeli neko zaton na kulturnem področju, uh-huh, in seveda to je bil za mene kot predsednika en tak udarc in takrat sem našega Medota, uh-huh, praso, če imamo mogoče kaj, ker mi smo pred leti imeli tamburaše, da bi lahko postavili tamburaše, in rekel, to zdaj nimamo neč, sem kaj pa, če pokličemo te stare muzikante, uh-huh, ki so bliži pred leti v Laški godbi, uh-huh, pa z njimi naredimo eno tako skupino, da jo lahko uporabljali za kulturno prireditev v kraju. Rekel, to bi pošlo. Nekaj mi ni jasno, ne? Ja. Rekel si našega Medota. Medo je mogel priti na hrib gor, ne? Medo je, mislim, da sem ga poznal že prej, to je ena, druga pa, druga je pa to tak, da živi z mojo sestrično, aha, da smo tudi pod tem povezani. No, pa smo malo, spet pri žlahti, ne? Ja, ja, ja. Ne? Ja. No, tudi naša muzika je precej, prav častih naš med, družinsk povezana. Ja, ja. Vsak ima pa bližn dva v godbi. Ja. Vse tudi takrat, ko smo začeli, so bila, jaz imam sina, Janez naš, ma, je imel hčerko noter, Darko Pajparju je imel sina noter, mislim, vsega še ima, uh-huh, Peter, naš bobner, ima sina noter, klarinetista, pa tako da vsi smo nekako po dva. Ja, to je zelo lepo, ne? In godba, ki se lahko pohvali z eno obletnico, številke ne smeva zdaj le še povedati, aha, ne? Ja, malo še moramo skrivati, ne? Ampak v nedeljo praznujete vi ta, ja, svoj jubilej, ne? V nedeljo jaz pripravili? Tudi kot predsednik, ne kot član tega, te naše godbe, uh-huh, sem izredno vesel, seveda tudi ponosen. Masi
kdo je bil takrat skeptičen, da bo to ratal takrat, moram reči, na prvih vajah, ki so bile 23. marca tistega leta, so nas je bilo 12. Ja. Jaz s tem, da jaz eden tistih, ki nisem poznal, razen, da sem znal poslušati muziko, nisem znal nič ne. Mm-hmm. Medo mi je ponesel one zelene činele, ne vem, kje so ležale, in rekel, na tole se boš pa ti spolce, boš pa ti igral za nas. Je pa, je pa pohvalno seveda tudi to, ne, ko pogledamo tele godbenike, ne, da ste mešani in starejši in mladi in srednjih let, skratka, nekako povezane vse generacije. No, lete, jaz sem eden tisti, ki sem prvi iz našega kraja najstarejši. Seveda pa imam tudi iz naših, če zavem samo tole punco, ta je tudi iz našega kraja iz Vrha, drugač smo pa iz Vrha, iz Šentrupa, ta iz Laškega, vseh teh krajevnih skupnosti v Laški občin, ampak mi smo vsi prijatelji. To je najvažnije. Ni, ni razlika, ali je stari, ali mlad, vsi morajo sodelovati, vsi morajo biti nekako povezani, polje lahko tudi vzdušje v neki skupini, tako kot je naša. In ko jo vrežete, jo vrežete združno, no, pa mislim, tako kot se pokazali, šika, in to bomo zdaj tudi slišali. Tale prva bo nekaj posebnega, Ivan, pridi malo bliže, da, da, da povprašamo. Ja. Ja, ena, ena posebna skladba, ne? Ja. To sem pa jaz igral, ko sem bil zelo mali še. S to skladbico sem jaz začel. To je bila takrat hit, Očka moj, in starejši se bojo to spomnali. In to sem jaz imel v šesih in sem enkrat na vaji pri ansamblu Quinton, smo to naredili en takšen čist, bom rekel, improviziran posnetek, pa sem jaz to poslal Gustatu skazati. Skaza nam je pa ne prerjeto. In je to obdelal, ne? In, in to bomo zaigrali. Se že, se že veselim, se že veselim. Hvala lepa Stane, hvala lepa Ivan, midva se vidiva prako mali. Izvolite. Ja, lepo je bilo tole slišati. Ja, takoj, takoj uredimo še tudi tole tehnično tonsko zadevo, kar takole bova naredila. Kajti, po najnem pogovoru sledi še ena
krasna. Ja sam za eno, se nam ne splača hoditi. Ja, apsolutno da ne. Moram pa povedati, Ivan, da v tej rundi morava izpostaviti to, da prej je Stane rekel, da ste zelo povezani, da ste prijatelji tako ali drugače. In pomembno je tudi to, da nikoli na kakšnih pomembnih dogodkih vaših kolegov, ne pozabite na njih. Da se spomnite tudi takrat, recimo, ko se kdo odloči za korak svojega življenja, za poroko. Tole fotografijo imamo res od enega našega godbenika iz Laškega, od mačka Brace, to že eno maček Marko, in smo se takrat zbrali in mi je v roke padla, pa sem jo prinesel. Drugače, mi izredno radi igramo na vseh teh porokah. Ma še eno tudi? Ja, še eno imam tukaj. A tole pa tudi naš glasbeni gost, to je pa, to se je pa poročil Boris Razbošek, ansambl Dori, pa smo tudi igrali. Zdaj pa čakamo še kakšne, da bomo mi z Vaško Plehmusko zaigrali še. Bomo še malo počakali, da pokažemo še tole. No, jaz, to je moram povedati to, da sem včeraj imel vaje za pred tem koncertom in sem na tablo našo razglasno gor napisal datum, tele 23. in sem gor napisal zmaga. Ja. Zmaga zato, da smo zdržali prvih 5 let, ker takšnih, bom jaz tem rekel, entuzijastov, ko začnejo in postavijo Plehmusko iz nič. Nič nismo imeli, nič. Jaz sem imel za moj ansambl, sem imel eno, to je en naš koncert novoletni, ga doč govorim, sem imel en boben, pa ene činele, pa en mali boben in s tem smo začeli. In gledajte, danes smo v tem času si upremljali godben dom, ki domujemo v gasilskem domu na vrhu. Aha, lej, tole moram, pa ne, mi to je hitro kazati, tako da moram to jih govoriti. Jaz se vsako leto odeležim tudi izobraževalnega tedna za mlade godbenike, kjer sem mentor področja korakanja in predvodništva. In tole iz Rogaške, to odzad je kristalna dvorana in na ploščadi smo imeli svoj nastop. Ivan, jaz se opravičujem, ker hitim. Ja. Hitim pa iz enega razloga, kaj ti veliko zanimivih fotografij si prinesel danes s sabo in jaz bi jih rad vsaj v večini pokazal do če konca. Če si mi naročil odaje. To. Ja, se prav, to. Prav je tako, ampak se veš, ne, ura teče, nič ne reče. Tole kažeš zdaj, glej to. Ja. To so pa mostarske mažorete, ki smo jih imeli. Mi smo si izmislili festival god pri nam. Naslov smo podali vaške godbe pod vaškim kozovcem. Ja. In vsako leto imamo kakve goste in to smo imeli godbo iz Mostarja in so prepeljali take lušne mažorete. Imamo tudi svoje mažorete, mažorete Majde Mrguč. Lej, vse imamo. Vse. Tale dva nista iz te skupine, ne? Sta čisto druga pa, dva. Ja, to je pa, lej, to je pa zgodovinska slika, zakaj? Ja. Ko je gospod Jože Horvat umrl in to je točno na nedeljski dan, 23. marec, smo mi imeli prvo vajo. Ja. In to je naš zgodovinski menik. Zato sem to tole slikco prinesel. Pa, seveda, škof je zraven. Ne? To smo mi zmeraj igrali za Martinova v Laškem in potem smo imeli tak pogovor še na konc zaključen. Ne? In seveda tisto znamenito besedo, Bog plača je na koncu, seveda. Tako je, zmeraj mi rekel Horvat. O plačilu godbe in vaših honorarjih mogoče kasneje rečeva kakšno besedo. Ja. Spet ti jemljem tale mikrofonče, kaj ti čakate. Druga obveza, tista skladba, ki smo jo že malo prej napovedala, omenila. In prav je, da imamo... Ne boš ti napovedal. Vem, da rada... Vem, da me rada imaš. Da me rada imaš, ja. To je od Štajercu. Ja. Kjer bomo imeli v nedeljo... gosta Matjaža Mraka. Nam bo zapisal. Ivan, če si zato o tem v nadaljevanju, rečemo lepo v miro, zdaj le sledi vaša druga skladba nocoj. Izvolite. Thank you.
Takole, dragi prijatelji, vaša godba Vrh na Laškem se za nocoj poslavlja od nas. Mi pa zdaj že vabimo k sodelovanju, kajte na vrsti je naš nocojišnji darilni kotiček. Tako kot vsak četrtek, najprej pokažemo predstavitveni filmček tistega, ki gostuje. Še vedno je z nami frizerstvo EMAS in po končani predstavitvi sledi nagradno vprašanje. Poglejmo. Frizerstvo EMAS se nahaja na Mariborski 86 v Celju. V moderno urejenem salonu nudijo celovite frizerske storitve za moške, ženske in otroke. Od striženja, svetovanja, barvanja do podaljševanja las, urejenja pričes za posebne priložnosti, kot so maturantski plesi, poroke, birme, obhajila in drugo. Poseben poudarek dajejo negi las in lasišča. Poleg masaže lasišča se lahko sprostite na masažnem umivalniku. Najmlajše otroke pa ob striženju razveselijo z gledanjem risanj. Nudijo tudi prodajo lastne kozmetike Schwarzkopf, šampone, gele in styling za moške in ženske. Privoščite sebi le najboljše. Obiščite frizerstvo EMAS. Takole, frizerstvo EMAS. V preteklih oddajah smo že povedali točno, kje se nahajajo. Jaz sem pretekli teden in pred 14 dnevi povedal, če zdaj le močno skočim in tale plošča ne zdrži, padem točno v frizerstvo EMAS, ki se nahaja tukaj pod našim studijem. Povedali smo nekaj zelo zanimivih stvari, ki jih pač ponujajo frizerstvo EMAS. Danes sprašujem naslednje. Ali ponujajo tudi prodajo lastne kozmetike Schwarzkopf? Nič 90, 93, 61, 22, naša telefonska številka, na katero pričakujem pravilen odgovor in pravilen odgovor bomo tudi nocoj nagradili z eno frizersko storitvijo, ki jo nudijo frizerstvo EMAS. Bomo videli, kdo nas bo poklical, kdo bo seveda pravilno odgovoril in kasneje povem tudi, kakšna je nagrada. To je za enkrat to, kar se tiče našega darilnega kotička. Jaz upam, da vsak četrtek razveselimo tistega, ki dobi to nagrado in da se veselijo tudi kasneje, ko obiskujejo vse te storitve, v tem primeru frizerstvo EMAS, ne, da jih ne obiščejo samo takrat, ko koristijo tole nagrado, ampak nekdo je bil, pa ga več ni z nami. Samo tu smo slišali na drugi strani telefonske zveze in jaz verjamem, da nas bo čez nekaj sekund nekdo poklical ali pa kakšna gledalka, mogoče kakšen mlad gledalec. Slišali smo, da v frizerstvo EMAS nudijo frizerske storitve tako za moške, kot ženske, kot za otroke, skratka, kompletna storitev na enem mestu. Dober večer. Dober večer, želim. Kdo nas je poklical? Majda iz Celja. Bo povedala kaj? Ali ponujajo v frizerstvo EMAS tudi prodajo lastne kozmetike Schwarzkopf? Ja, tudi ponujajo. Vse ni bilo težko, vse smo videli. Ne? Prav je, da to še enkrat povemo in da si to tudi zapomnimo. Zdaj pa takole. Kako ste rekli, da vam je ime? Majda. Majda. Ja. Pred 14 dnevi smo dali žensko pričesko, pretekli četrtek moško, ne? Zdaj imate kakšnega otroka doma, sina, hči? Vnuke se imam, ja. Imate? Veste, da. Jaz bi vam najraje podaril eno otroško pričesko, ne? Jo, lahko. Tudi zaradi tega, da se boste prepričali, da znajo z otroci, ki so seveda včasih malo neobogljeni ali pa jih je strah tistih škaric, mašinc in podobnih zadev, njim ponujajo še dodatno storitev, ne, ob striženju jim ponudijo gledanje risank, jih malo zamotijo ali pa motivirajo na kakšen drug način in mislim, da bo tale nagrada pravšnja. Po potrdilu se oglasite na naše uredništvo, torej enkrat otroško striženje in urejenje. Ja, pa verjetno, da je časa, ne, ker smo lih prejšnji tedni imeli pa frizerjo. Ste jih imeli? Ja, ja. Se velja. Vi kar pridite po potrdilo in se boste potem, ko bo čas za koriščenje te nagrade, oglasili tukaj le v frizerstvo EMAS. Vredo, hvala lepa in lahko noč. Jelovica. Celostna storitev od svetovanja do vzdrževanja. Obiščite nas v poslovni enoti v Celju na Mariborske 91 in se prepričate o naši bogati ponudbi lesenih oken,
vhodnih in notranjih vrat ter drugih dodatkov. Nudimo tudi montažo in vzdrževanje. Jelovica, ker si vaš dom zasluži najboljše. Za lepši pogled v nov dan obiščite Optiko Tržan. V njej boste lahko izbirali med modnimi korekcijskimi okviri, stekli vrhunskih proizvajalcev, sončnimi očali ter kontaktnimi lečami in čistili. Pri njih se lahko naročite tudi na strokovni pregled vida za očala in kontaktne leče. Pri nakupu očal vam bodo svetovali in jih izdelali s sodobnimi aparaturami. Optika Tržan, Mariborska cesta 54, Celje. Gorenje gostinstvo je največje gostinsko podjetje v Savinjsko-Šaleški regiji. S pomočjo izkušenj in znanja, razvojnih investicij ter stalno rastočega ugleda je nastalo podjetje, ki danes lahko na trgu ponudi kakršnokoli gostinsko storitev. Ponašajo se z odlično ponudbo hrane in pripravo malic tudi za podjetja in njihove zaposlene. Sklenitev pogodbe za preskrbo z malicami pa poteka hitro in enostavno. Za več informacij obiščite spletno stran www.gorenjegostinstvo.si in se prepričajte o njihovi odlični ponudbi in kvaliteti. Porsche Casco za samo 1 euro na mesec. Brezplačne zimske pneumatike. S prihranki do 5000 evrov. V izjemni Seatovi akciji Los Cekinos. Seat. Prijazni, strokovni, ustrežljivi, ugodni. Rosso, pooblaščeni serviser za vozila Fiat. Dobrodošli v Skaletovi 13 Celje. Avtohiša Rosso, z vami že več kot 20 let. Rosso, kjer je doma kakovost. Steklarstvo Majoran ponuja vse vrste PVC in alustavbnega pohištva, zimske vrtove, vhodna in garažna vrata iz kakovostnega materiala nemškega proizvajalca, izdelava poteka s CNC tehnologijo. Proizvaja vse vrste termopan stekla, polnjenega s plinom. Steklo tudi brusijo, gravirajo in peskajo po vaši želji, izdelajo vitražna stekla ter fuzije za notranje interjere. Nudijo 10 let garancije na vse izdelke. Vabljeni v razstavni prostor na sedež podjetja v Šentjur. Tradicija, kakovost, varčnost. Steklarstvo Majoranc. SGP Čepin DOO vam nudi izdelavo strojnih estrihov, industrijskih tlakov, umetov in fasad. Tradicija in kakovost z roko v roki. SGP Čepin DOO. Nocoj pričenjamo novi krog predlogov za vižo tedna oziroma za vižo meseca. Poglejmo, kaj ponujamo. Jesen je najlepša, ko barvah nam gozd zažari. Se zemlja na spanje pripravlja, pod nogami pa listje šumi. V lovski koči je lepo, kupico izpi. Priskamo in pojemo, spet si jo nali. Z levo roko pijemo, to smo lovci mi. Lovski krst nazdravljamo, se veseli. Všič nam srnice zelo, so na nogah dvi. In lisičke prav tako, ni ljubiti gre. Oj, na deželi je zares lepo, na vasi mladi fant je zapojo. V zelenem vrtu pa dekletu žlahtne rožice, oj, rožice cveto.
Ansambl Roka Žlindre, najlepše je, kadar sva skupaj. Prvi predlog. Drugi predlog, ansambl Tone Tarusa. Z levo roko pijemo galovci. In tretji predlog, Igor in zlati zvoki, pomlad na deželi. Nič 90, 936, 125, popisko 1, 2 ali 3 za prvi, drugi ali tretji predlog. Izmed vseh, ki boste glasovali za katerikoli predlog nocoj, bo naš računalnik izžreba nekoga, ki bo dobil glasbeno nagrado, darilo ansambla Trubadori, ti si nekaj posebnega. To je naslov seveda te CD plošče. Ja, Ivan, midva pa, tako kot sem že prej rekel, ne, morava kar pohiteti, škoda bi bilo kaj izpustiti, ne. In tukaj je ena zelo posebna fotografija, na kateri je ena zasedba, ki ste jo bili seveda zelo veseli, počaščeni, da je bila v Laškem. V Laškem, ne. Na evropski turneji je bil mladinski orkester iz, zraven boš mogel še pokazati tole, iz Amerike. Uh-huh. In tukaj je Marko, moj zet, od Dorijev Trobentar, ki je vodi šolski orkester in je gostil ta orkester. Seveda je tukaj že podmladek Majda in pa moja vnukica, ki je že mažoreta, naše mažoretne skupine. Ja, in tudi ta skupina bo nastopala, to se pravi spet sami medvedi in mrguči nastopajo v Laškem, nimaš kaj. Tule je naša mala dvorana gasilskega doma Vrh nad Laškim, kjer priredimo, ne vem, 3, 4, 5 prireditev in seveda mi kot nosilci kulturnega utripa, to je podobno. In prihajamo pa na eno fotografijo, kjer sem že prej omenil, imamo vsako leto srečanje vaških godb in potem nam predsednik krajevne skupnosti lepo podeli priznanja. In ena posebnost teh naših zased so tudi harmonikari, frajtonari, v našem koncu skoraj vsak igra frajtonarco, ne? In potem mi to združimo in naredimo en takšno zanimivo zasedbo, godbo in frajtonare in da vi vidite, kako to lepo zveni, res, ja, nekak drugače. Ja, tile dve bo vas zdaj le pokazala, ja, kasneje še kakšno zadevo tako, ponoviva, tako. Nič ne bo od... Ne. Tole pa zaključni defile vseh godb, ki so sodelovali na teh glasbeni paradi, ki jo imamo tukaj kot DVD, kot darilo potem in je ena fotografija, ker je cela dvorana, športna dvorana Tri lilije, polna godbenikov in pa plesavk. Povedal si mi, ne, mimo grede, nisi posebej izpostavil tiste skupine, ki celo To so italijanski, ne hodijo, ampak ne, kaj, laufajo, letijo, ja, in igrajo, ne? To ni kaj, to je fanfar, borsinjeri, to so izključno samo trobila, ki tečejo in igrajo. In nekaj posebnega. Posebnega, ne? To si je treba pogledati, kamorkoli pridejo, so senzacija. Ok, hvala lepa, Ivan, prijem kmalo nazaj. Ja, takole, ne, koga imam zdaj? Mirana. Miran je tisti moj sogovornik. Živjo? Dobro večer želim. Lej, midva, zdaj jaz sem razmišljal, kaj čeva bistro umnega povedati, ne. Prej sva že z Zoranom Mečkano nakazala, pa rekla, da bova kasneje nadaljevala še sodelovanje z drugimi zasedbami, s katerimi ste sodelovali. Midva pa se mi zdi bolj prav, da reče v kakšno besedo ali dve, glede vaših videospotov. Ne? Nekaj tega ste že postorili. Smo posneli tri videospote. Moram pa reči, da se mi pripravljamo na te videospote res, bom rekel, se pripravljamo na tako, da na končen izdelek, da nekaj pomen, da nekaj je, če grem kar po vrsti, se pravi, na Menini planini smo poudarili našo Tohinjsko dolino, tam, kam mi prihajamo. Se pravi, in smo res zauzeli vse tiste kraje, direktno na Menini gor in se pravi, drugi video spot je bil Ko ljubezen daš nekomu, smo obarvali to poroko. Poroko snemali smo tlele v vašem koncih, ranč Veniše. Se pravi, shodili smo prizoriti poroko pač takšno nekaj lepega in se mi zdi, da je dosti redo izpadalo. Zadnji video spot smo pa snemali, se pravi, bil video spot Nikoli več, smo pa snemali tudi v kamniških koncih, to je bil v Kalcitu, se pravi v kamnolomu Kalcit. Tam lahko podarimo, da smo naredili mogoče nekaj posebenega, da smo snemali te nočne kadre v kalcitem kamnolomu, pa še z eno posebno kamero, to bojo kamermani bolj vedeli, se pravi kvadrokopter.
Naredili smo te panoramske posnetke, da zgleda tako kot v enem ameriškem filmu, tako ameriškem, kot tudi slovenski, taj je bilo štuhinski. Vzel besedo, ker sem želel poudariti to, da glede na to, da ste mladi glasbeniki, se poslužujete tudi teh modernih tehnik. Ne? Mečkano se mi zdi neobičajno za narodno zabavno skupino. Ja, lahko rečem, da mislim, da smo... Če pogledam tiste, ne, mimo grede, ne, na vaši spletni strani si lahko vsi pogledajo vse delovne posnetke snemanja ja, teh videospotov. In tisti iz tistega kamnoloma so prav nekaj posebnega. Ne? Se mi zdi bolj za... neko rokovsko skupino kot za narodno no, zabavno, se... ampak pa še, fajn je, no. Tako pač mi smo tudi tako hoteli, da je nekaj malo drugačno in lahko rečem, da smo verjetno prvi, no in prvi verjetno, mač kar se tiče narodne zabavne scene, se mi zdi med prvimi, da smo to, ta kvadrokopter uporabili in tudi že drugim uskontri so nas že klicali, kaj smo to naredili, kako smo to delali in mislim, da je pač se prijel, tako kot si rekel, se pravi, hoteli smo nekaj nov, mislim, nekaj svežega, ne novega, se ni nekaj, ja, ampak nekaj svežega, pač smo vsi mladostni, zakaj ne, mladi fantje. No, meni so prav v spominu ostali tisti nočni posnetki, ne, nekaj iz vesolja, ne, in res vidiš tiste, tiste sence tja po kamnolomu, ne. Se, hočem povedati to, da ni stvar bila narejena kar tako, ampak da se zadeve tudi snemanje videospota lotite res z vso odgovornostjo in želite postoriti tisto najboljše. Mislim, hočemo, vedno gremo pač s tem ciljem, da videospot pač da neko eno še zdraven pesmi, še neko eno video vsebino in da res izgleda tako, ko pač, ga pogledaš, da si rečeš, neki, so pa fanti nekaj naredili. Kako si rekel, pač, da si pogledal te panoramske posnetke, neki te je prevzel, ne, prvi videospot. Z velikim veseljem. Bomo kakšen vaš videospot ponudili tudi našim gledalkam, gledalcem v predloge za vižo tedna oziroma vižo meseca ne, in naj potem oni izbirajo in ocenjujejo tudi po svoje, kar je seveda tudi prav. Ne. Lahko, ni problema, mi pač videospoti so na razpolago, tako da bomo zelo veseli, če nas vključite na vašo mestvico. Mi pa bomo zelo veseli zdaj vaše naslednje skladbe, tako da kar izvolite. Ko ljubezen daš nekomu, ko se njemu ves razdaš in začutiš, da si ljubljen, v življenju se imaš. Ni na svitu ga denarja, nič ni vreden v zaplat. Kot nekdo, ki je ob tebi, ljubiš ga, imaš ga rad. Naprej ne ustavi se niti za trenutek, ustavi ga čas teboj, bo jutro v dan si vtira pot. Spoznaš, da ljubezen je sreča, ki v naših srci tli. Ko daš jo nekomu, dobil jo boš tudi ti. On te vodi v življenje, del je tvojega srca, čuti tvojo bolečino, stiski roko ti poda. Kaj bi nimi, kaj bi lita, vz denar, če bil bi sam. Daval bi iskal opore, spraševal se kolika. Življenje, ki ti naprej ne ostavi se niti za trenutek, ustavi ga čas teboj, ko jutro v dan si vtira pot. Spoznaš, da ljubezen je sreča, ki v naših srci tli. Ko daš jo nekomu, dobil jo boš tudi ti. Spoznaš, da ljubezen je sreča, ki v naših srci tli.
ko daš jo nekomu, dobil jo boš tudi ti. Ko daš jo nekomu, dobil jo boš tudi ti. Sladko biti, biti, to me veseli, dobre volje biti svoje žive dni, svoje žive dni, brez vseh skrbi, to me srčno hoj veseli. Se je videl? Hvala lepa, veš. Pa smo lepo zapeli, veš. Ja, sem jo malo tak jaz na goru, ja, na goru. Ja, tako, bolj na toto zoprno petje se je ja, bolj dal, ne, povdarek, jo, jo, jo. Tako, samo ti bo moram vojeti, to ta genau za zdaj en tersek bom sadil, veš, ko zdaj se tersje sadi. Ja, to je jo, res, to je res. Ne so cajti za saditi. Se vidi, kak cajt beži, kak hiter je leto krok. Ja, seveda, še malo pa ti žem častito novo leto. Ja, no, ti zglih še nije, leč, rečmo, ti greš k dvakrat, tu je Jolandi, ki je upojstilo hobn pa drom pa jele. Pa leto krok. Tak je to, vidi. Ko, zdaj, ja, no, sam pa traja pa malo del, pojel, no. Je pa tudi to važno, ne. Del. Ja, no, veš, tako. Ko na kratki, večkrat pa na kratke boljš, ko enkrat pa nadal k neki ti šot na sile. Ja, vprašanje, samo kak je paša, veš. Ja. Sicer jaz sem čel si kar hiter, veš. Res? Ko pa molo se una švora, pa jaz se jaz takoj povem nazaj, ti se imela čisto isto, saj tako jaz. Ja, jo, to jo. Je res. Veš, da je pa najbolj narodno, rečmo, če se zjutri takle perforošti, ki kaj menta, pa te una praša, kaj poje ti snud, si še dolg, ko s nje zaspala. Ti si pa moraš malo zamisliti sam per sebi. Pa tudi to sem je že zdaj naredil v zadnjem sati, včasih ne, zdaj, tak se mi zdi, da zadnje leta malo res popuša stvar, veš. Ja, samo dobro, še pa grej, ne smem še nič še reči. Se, ej, imam pa jaz en predlog, Mihač. Jo. Ko boš enkrat tak davč, da pa res ne bo šlo, jel? Jo. Ne, se veš, da ne bi, kak bi ti zdaj to razložil, ko ne bo več tiste te prave trduete, jele? Jo. Pa no se reče o nej pokončnosti. Tako. Ne? E, ni nobijen problem, veš. Vzameš en takle kamenček. Jo. Si ga gor prevežeš. Babnico k roku berneš, pa kaj tunkaš, nvet, veš. To so taki razni prijemi, veš. Samo, da ti pa moram povedati, en cajs nije smel malo to problemo, veš, ja. To spontenco, jer kak se to reče, veš. Ja. Ni tak šlo, ko bi jaz rad, veš. Pa tudi tak neko bi Jolandika, veš. Kak pa je, nohte si je babnica začela grist, veš. Aj, pa res. Vsak dan si je... Živčna gratala. Tako, tak je bila živčna, ko ni, se veš, ko se reče. Če babnica ni potešena po noči, je drug dan sitna, ne? Najbolj jo. Sitne so ne naspane, pa ne potešene. Jo, sem je rekel, če je babnica sitna, je dolga noč, je pa ona meni nazaj rekla, če je pa dec sitniša, pa dan dolg. Ja, je rekla, no, ja, in te moram povedati, si je grizla kar nohte, kar grizla, jako nisem mogel, jo, nisem mogel. Konca. No, se zdaj si je pa nehala, veš. Aj, pa reč, jo. Si to. Ne, ne za to, zobe si nije skril. A ja. Stopil si, kakor mi, in sem stopil na led. Vse varil je vesel in obliv, prej ko stresnil bi se sem zvisil. Šiči je, kar počne smišate pri negri. Lepo za se igra brez srca, nimaj se ne zaljubi se nikdar. Ne želi si predol dan. Stobe si, kakor mit za poklopa že cvi. Mislil sem, da še upar mi smi, da vrnila se v moj bo objem. Stav je dan,
in pijan sem spotikal se sam. Ona že nižno laže drugi, dobro vina pa slako navije se, zlomi dušo in srci. Ne, nikoli več, nikoli več, ne bi se rad opikal se, zato bom dal in poiskal pošteno ljubico za mi. Besed, kakor minca poklon pa že cvit. Mislil sem, da še upati smim, da vrnila so moj bovjem. Stal je dan in pijan sem spotikal se sam. Ona že nižno laže drugi, dobro vina pa slako navijo se, zlomi dušo in srci. Ne, nikoli več, nikoli več, ne bi se rad opikal se, zato bom dal in poiskal pošteno ljubico za mi. Vse, zato bom dal in poiskal pošteno ljubico za mi. Ivan, spet bova šla v majčkano v zgodovino, preveč daleč ne, ampak ne nazadnje, to vaše glasbeno delovanje je bilo tudi sodelovanje z mnogimi skupinami, ki so danes, ne vem, čisto na vrhu popularnosti, ne, tisti prvi začetki pa so bili tudi z vašim sodelovanjem. Tukaj je en tak dokaz in en tak primer skupine, ki jo prav dobro, vsi poznamo Modrijani, ne, da, so to. To smo, ena ideja je prišla, da bi naredili en podpori njihov za pleh in smo dali razpisati in potem smo na koncertu in ta praksa se zdaj, ker bom rekel, že pogosto pojavlja pri ansamblih, tako kot si rekel, ne, tudi. Sploh pri Modrijanih se mi zdi, pri njihovih koncertih, ta vedno, noč vedno, Modrijane, najdemo neko veliko bogo. Gostov, veliko nekih posebnih duetov. Zanimivo je, da smo te še potem pevce vključili, zdaj ti pevci zelo rad pojo, od Pesnarja do Nuše Derenda, vsi radi pridejo na koncert pihalnim orkestrom. Pihalnim orkestr imajo tudi, mislim, zanimive aranžmaje. Tako da je praktično zazvoni kot big band in je to lepo, fino igrati. Poglej, sodelovanje ali pa delovanje ene take skupine oziroma tega pihalnega orkestra ali pa godbe vrh nad Laškom, pripelje tudi do tega, da lahko vidite recimo dežele, kamor recimo ne bi šli drugače, če se ne bi ukvarjali s to dejavnostjo. Vi ste kar prepotovali lep del Evrope, ne? Ja, za tak kratek čas res, no. Povezali smo se, za prvo leto delovanja smo dobili povabilo za Španijo. Povezal sem se z štorskimi železarji, godbo z Matejem in smo šli skupaj v Španijo, čudovito. Potem smo se povezali za radeško godbo, smo šli z njimi v Francijo, Slovaško. Zdaj, pred kratkim smo bili v Berlinu, Pardorju. Ima še eno nemško faro in je za to procesijo hotel jim pokazati, kakje procesije imamo v Sloveniji in smo šli z zgodbo gor, da smo igrali te procesije. Vrh nad Laškim ima koliko prebivalcev? Malo, ne? Zelo 500, malo. 500 malo. In kaj rečejo ti ljudje, ko vas tam poslušajo, pa rečete, mi prihajamo iz ene male vasice, iz male države Slovenije, ne? 500, recimo, prebivalcev in slišijo tisto, kar pač počnete. Ja, mi smo se mogli tako, bom rekel, prilagoditi. Predvsem je to kraj, ki ima cirko, gostilnico, šolo in potem smo mogli tudi take skladbe zbirati za te cerkvene obrede, za te zadeve. In dobro, srečo imamo, da nosimo v naslovo vrh nad Laškim, da nas povezuje z Laškim, ker nekje je blizu. Ja, ne? To je lahko pokažeš tole sliko, ki imaš v rokih. To je bilo na Šmohorju poslikano in prikazali smo kulturno delo
dediščino oblačenja. In so se po starem oblekli in mi smo bili tam gostje kot neka godba. Teh prireditev je zelo, zelo veliko. Ja, to je naše srečanje. Pravzaprav, kdaj uspete vse to obiskati in narediti? Mi vsako leto naredimo srečanje in poleg tega srečanja povabimo godbe in tle se potem na koncu združimo, vse godbe zaigramo. Zanimivi gostje prihajajo na ta naša koncerta, tole imamo. Imam eno posebno vprašanje, kdo je koga vrgo tukaj, ne? Vemo, Lucija je prišla uspešna. Športnica, judoistka, nosilca medalje olimpijske, je prišla z očetom, ki je prišel zgodbo iz Zabukovce, kot godba je bila pri nam v gosteh in smo jo najdeli noter med publiko, ne moreš verjeti, kdo. In imamo mi Roka Marguča, ki je pa seveda moj pastor, ki igra saksofon, jaz sem ga nažalost učil saksofon in je še zmeram član godbe, tako da sicer zdaj mu ne dopušča več, ker je profesionalc, ampak drugače pa je igral v godbi dolgo leta. Tole moram pokazati, to je finale vaše prireditve. To je pa en postroj Laške godbe, ki nas je ustrojil recimo 80, od 20 mažoret, 10 bodnarjev in 50 godbenikov. Naredili smo šov program čez celo športno dvorano in to je bil višek mojega in jaz sem tudi godbo v Laškem praktično priperil do koncertne skupine, ker se gre iz četrte ali tretje, druge, prve in koncertne in potem se pa nekak pot zaključi. Verjetno ugotoviš, da ni več tistega pravega potencijala za naprej, da je kakšna sprememba dene in tako je tudi to bilo. Ivan, zaključek pripraviva, narediva malo in zdaj le bomo imeli besedo še enkrat naši glasbeniki. Zoran, jaz sem že prej mečkano namignil še eno dejstvo, da ste v vaši glasbeni karieri sodelovali tudi z drugimi skupinami. Tukaj mislim predvsem na eno skupino, ki ste ji nekako pomagali po tej instrumentalni plati. Kakšno sodelovanje je bilo to z skupino Atomic Harmonic? Ta, se pravi, njihov glavni vodja te Atomikov je Jani Pavec, on shaja z Kamnika, tam blizu smo tudi mi, tako da se poznamo že odprej, prej nas oni uspeli. In nas je povabil, če bi njihove runde, oni so čez noč uspeli in niso imeli dovolj repertoarja, in nas je povabil takrat, če bi mi pač sodelovali po teh veselicah večjah in za nas je bilo super, ker smo se predstavili, tudi imeli smo to možnost in seveda kot njihov spremljali bend. A je težko potem nekako usklajevati njihove želje, njihove interese, njihov stil nastopanja, izvajanja glasbe in pa vašo, kako se potem uštimate skupaj? Moram povedati seveda to, da mi nekako, mi smo imeli čisto svojo rundo, smo igrali, mi nismo spremljali njih, ker oni so imeli pač svoje glasbenike zade, ampak tukaj je bilo bolj, se je baziralo na tem, da mi zapolnemo drugo rundo prav z domačo glasbo, ker oni niso pristno, seveda imajo harmoniko, ampak imajo določen beat boben zadej, mi pa striktno. In super je bilo igrati sploh dol po Dolenjskem, ki je Frejtonarca, njihova zakon in mi smo super to zapolnili zraven. Ob koncu mogoče še vprašanje, vem, da se polni nekih načrtov, želja, kaj želite postoriti v tem letu ali pa mogoče v bližnji prihodnosti? Ja, zdaj v tem letu, kot seveda štiričlanska zasedba je v prvi vrsti CD-ka prva naša, 12 let že obljubljamo poslušalcem našim fenom. Ni časa, kaj? Mi smo en tak band, ki ogromno nastopamo in smo, v bistvu smo se samo reklamo naredili z ust do ust po naših nastopih in enostavno se nismo s tem ukvarjali. Zato tudi tako smo počasi snemali, smo tako nekako na prepoznavnosti. Medijski kot celo Slovenija smo bili zelo v krču, sedaj smo se pa odločili, da pa končno, da je čas prišel, da izdamo to. Ti obljubim, da od danes, naprej, ko gostujete v četrtkovi podoknici, to pa bo odskočna deska, to naši gledalci, gledalke dobro vedo, kajti, lej, če ste jim bili danes všeč, vas bodo lahko gledali jutri zjutraj ob 10. v naši prvi ponovitvi, v soboto dopoldan ob 11. na drugi ponovitvi. Mimo grede naj povem, da nas lahko spremljajo gledalci, tisti, ki spremljajo signal internetne televizije, BK TV, ta Mariborska televizija, ali pa bom bolj točno lociral med Mariborom in Dravogradom, se nahaja njihov sedež.
Najbolj pomembna zadeva je pa to, da bodo lahko gledali nocojšnjo oddajo in pa seveda tudi vas na YouTubu, ne? Od jutri zjutraj naprej, kadarkoli bodo želeli, kolikokrat bodo želeli, skratka, to je tudi ena prednost predstavitve in ni hudič, ne? Da se ta zadeva ne bo prijela. Ne bi prijela. Ja, ja, tudi obe nam hvala lepa vaši televiziji, ja. TV Celju za povabilo, radi smo prišli sem. Seveda, zdaj nas čaka in pester vikend, namreč jutri igramo, soboto igramo, v nedeljo lahko povabimo tudi vse poslušalce naše glasbe, v Železnike namreč igramo na enem velikem koncertu v domu dvorani Ratitovec, tako da že v super. Bistvu za materinski dan, tako da fajn, vabim fajn. Na vse mamice. Hvala lepa, vse dobro želim, čeprav si bomo rekli nas videnje malo kasneje, zdaj je še vaša predzadnja skladba na vrsti. Tako, tu gre pa za eno staro ljudsko pesem Tri planike rastejo v strni gori, tudi naredili priredbo. Ta skladba je že od večjih ansamblov bila slišana, ampak tudi mi smo jo priredili, ker je krasna skladba. Svoje, dodali našo noto. Super, izvolite. Hvala. Rastejo strmi gori, bile planike tri, sanje vedo le orli, roza umiva ji. In jih prinisel dolino nazaj. Tri bile zvizde, troje oči, vsaka za lik spomin. Prvo prinesem mami, stara in dlan drti. Drugo sestrici mladi, jutri se omoži. Še bom goro planike nabral, in jih prinisel dolino nazaj. Tri bile zvizde, troje oči, vsaka za lep spomin. SGP Čepin d.o.o. vam nudi izdelavo strojnih estrihov, industrijskih tlakov, umetov in fasad. Že od leta 1985 svojo kvaliteto zadovoljujejo številne stranke. Leta 2007 so prejeli znak kakovosti v gradbeništvo za izvedbo cementnih estrihov. Storitve izvedejo kvalitetno, hitro in po konkurenčnih cenah. Tradicija in kakovost z roko v roki. SGP Čepin d.o.o. Steklarstvo Majoran ponuja vse vrste PVC in alustavbnega pohištva, zimske vrtove, vhodna in garažna vrata iz kakovostnega materiala nemškega proizvajalca, izdelava poteka s CNC tehnologijo. Proizvaja vse vrste termopan stekla, polnjenega s plinom. Steklo tudi brusijo, gravirajo in peskajo po vaši želji, izdelajo vitražna stekla ter fuzije za notranje interjere. Nudijo 10 let garancije na vse izdelke. Vabljeni v razstavni prostor na sedež podjetja v Šentjur. Tradicija, kakovost, varčnost. Steklarstvo Majoranc.
Porsche kasko za samo en euro na mesec. Brezplačne zimske pneumatike. S prihranki do 5000 evrov. V izjemni Seatovi akciji Los Cekinos. Seat. Avtohiša Rosso. Pridite, vidite in preizkusite vozilo po vašem okusu. Začnite uživati v vožnji z vašim izbranim jeklenim konjičkom. Znižajte stroške vzdrževanja in serviciranja vozil Škoda. Za varno in brezhibno vožnjo z vozilom Škoda bo skrbela ekipa Rosso na Skaletovi 13 v Celju. Za lepši pogled v nov dan obiščite Optiko Tržan. V njej boste lahko izbirali med modnimi korekcijskimi okviri, stekli vrhunskih proizvajalcev, sončnimi očali ter kontaktnimi lečami in čistili. Pri njih se lahko naročite tudi na strokovni pregled vida za očala in kontaktne leče. Pri nakupu očal vam bodo svetovali in jih izdelali s sodobnimi aparaturami. Optika Tržan, Mariborska cesta 54, Celje. Jelovica. Celostna storitev od svetovanja do vzdrževanja. Obiščite nas v poslovni enoti v Celju na Mariborske 91 in se prepričate o naši bogati ponudbi lesenih oken, hodnih in notranjih vrat ter drugih dodatkov. Nudimo tudi montažo in vzdrževanje. Jelovica, ker si vaš dom zasluži najboljše. Gorenje gostinstvo je največje gostinsko podjetje v Savinsko-Šaleški regiji. S pomočjo izkušenj in znanja, razvojnih investicij ter stalno rastočega ugleda je nastalo podjetje, ki danes lahko na trgu ponudi kakršnokoli gostinsko storitev. Ponašajo se z odlično ponudbo hrane in pripravo malic tudi za podjetja in njihove zaposlene. Sklenitev pogodbe za preskrbo z malicami pa poteka hitro in enostavno. Za več informacij obiščite spletno stran www.gorenjegostinstvo.si in se prepričajte o njihovi odlični ponudbi in kvaliteti. Ivan, jo. Vmes smo povedali, ne? Nismo predolgo skrivali, da vaška godba vrh nad Laškim praznuje peto obletnico, v nedeljo, velika prireditev. Ja. Kaj vse bote? Nedeljo popoldan, mi moramo imeti popoldanske prireditve, ker ja, nas imamo, ja. Ker imamo še ljudje kmetije, pa to, pa opravila. Glih tako malo pokosilo, bo je prišlo ob 3 popoldan športno dvorano Tri lilije. Uh-huh. To se pravi, naslov smo dali Korak v pomlad, kjer je dan spomladni dan, uh-huh. pa materinski dan, pa znam kaj. Povabili smo v goste... Lej, še ena prednost je, v nedelo ne bi bil dež, ne? Bojo ljudje prišli, ne? Ni lepšega kot ni lepšega, na suho v športno dovrano, na imenitni glasbeni ja, dogodek. Tako. Povabili smo zanimive goste, da smo sploh šli v športno dvorano, so krivi tele, uh-huh. Pošta Maribor. Pihalni orkester Pošta Maribor, ki potuje trenutno po celi Evropi. Jaz sem bil z njimi zdaj trikrat že, od Birminghama v Londonu in Nemčija, Dresden, Erfurt, to smo prepotovali na teh muzik paradah. Seveda ne sme manjka tudi ne domača laška godba, tole imamo eno sliko, ki smo imeli gostujočega dirigenta evropskega poznanega dirigenta Mirota Sajeta. Oni bojo tudi predstavili svoj show program, seveda pa naša vaška godba. Okrogli muzikanti, ki bo dala piko na je, tako, okrogli muzikanti bojo naši gosti, zaigrali bomo dve skupaj, ansambl Dori bomo tudi zaigrali skupaj, citrarka Janja Brlec, Franjo Maček na klarineto, uh-huh. klarinetist od Alpskega, to bo zaigral skladbo z nami, in pa seveda mažorete, laške, radeške, majdine in pa folklorna skupina Tanci in pa Lipa. Ne smemo, ne smemo manjkati. Ne, lepo, dobrodošli, prosti vstop. Na tej vstop, peti obletnici in pravilno je odgovorila tudi naša gledalka, gospa Greta Ugrizek iz Celja in imela tudi srečo, da je naš računalnik izžrebal izmed vseh, ki so pravilno odgovorili in ona dobi tole DVD, tale DVD, ki sva ga prej omenjala in malo povedala, kaj vse je za videti in slišati tukaj le gori, drugače pa bi imela to priliko početi doma. Po nagrado se bo gospa Greta oglasila na naše uredništvo. In zdaj še viža oziroma naši trije nocojišnji predlogi. Izmed treh ponujenih je največ glasov dobil ansambel Toneta Rusa,
Nagrado dobi tudi. Z levo roko pijemo galovci, ne? Sem komi prebral tole zadevo. Pravilno je bilo tole in gospa oziroma ja, Katarina dobi, kot sem obljubil, CD ploščo, ti si nekaj posebnega, ansambla Trubaduri. Takole, ob koncu smo, ne, naš čas se res izteka dober, ob pravem času. Dober tajming imaš, vse, ja, vse pod kontrolom. Včasih me malo kregajo, ne, pa mi žugajo, pa, ne, vse sorte se dogaja. Ja, vedno je takrat, ko imam zanimive sogovornike, tako, da nam čas zelo hitro mine. Ivan, hvala lepa, seveda, da si bil moj nocojšnji sogovornik, da sva povedala vsaj nekaj iz tvoje bogate glasbene kariere. Ne? Rekel si, kaj je zdaj, 20 let pri policiji, 15 let pri Laški godbi in še zdaj kakšnih 10-15 let pri ja, potem pa še kaj novega. Ne? Ja, bomo že še kaj zmislil, sam nekje, bom rekel, zadeve dosegajo tist, kar si nekje človek zada, tako da kaj lepega bomo že še doživeli, popestrili marsikatero prireditev. Iskreno hvala, Darko, za povabilo. Ne vem, po kakšen ključu si me iz tistega bobna vem najdel. Fajn družbo smo imela z ansamblom. Hvala televiziji Celje in pa sem lepo zdrav vsem vašim gledalcem. Hvala še enkrat, vse dobro želim. Tudi našim glasbenim gostom hvala lepa za nocojšnji obisk, tudi vam želim vse dobro in naj zadeve tečejo po vaših načrtih s čim manj težavami. Vam, dragi prijatelji, pa seveda tudi hvala lepa za nocojšnjo vašo pozornost in povabilo. Bodite z nami spet prihodni četrtek. Lahko noč. Odkud si, kje je tvoja vas, zakaj se le smehljaš? Sanjavi mi očmi, povej mi, deklica, povej, kako ti je ime, ti še ne veš, kako mi trepeta srce. Odkud si, ki je tvoja vas, zakaj mi govoriš? Besite kakor mit, ti kot če bila si, ki le med rožami leti, a jaz ne bom tvoj cvet, adijo rečem ti. Najlepšo pesem za dekle, ki mi verjela ni, kar sem govoril ji. Nemiren fant sem jaz, ki sa dekleta rad ima, a morda prav zato ostanem zmeraj sam. A morda prav zato ostanem zmeraj sam.